Invalidi so z baletniki na odru združili harmonijo dveh na prvi pogled zelo različnih svetov. Režiserja predstave Borisa Kavace žal ni bilo na premieri, so pa zato s toliko večjim navdušenjem o njej pripovedovali plesavci. Vem, da je na eni izmed srečanj tudi sam rekel, da smo mu kot nekakšen zgled, ker imamo tukaj energije. Moving, zgodba o sanjah mladega dekleta na invalidskem vozičku, ki si želi postati balerina, je prevzela tudi radijsko voditeljico Ivjano Banič, ki je z njimi že sodelovala. Jaz mislim, da so naredili oziroma dali eno tako pravilno ime te predstavi. Moving, it was moving. Res, prav ganjena. Celotna ekipa pa se strinja, da voziček ni ovira. Rastemo pač skozi ta projekt in da je za vse pač nekaj pozitivnega. Gledališče ne pozna razlik. Plesna predstava zato nadaljuje svojo pot po slovenskih odrih.